Lep pozdrav, Migi Migi ekipa. Sončič se je vrnil nazaj, pomlad se je vrnil, zajte, da ga malo zašportamo. Migi Migi je pripravil eno posebno akcijo. Migi gratis, zdaj petko. Trš, kar 5x5 nagrad. Za vse, ki radi hodite v gore, 5x članarina Planinske zveze, za vse, ki radi kolesarate, 5x prejavnina na Maraton Franja, če radi laufate, 5x Wings for Life prejavnina, če radi bolj hodite počasi, 5x obisk v arboretumu in če ga radi pumpate, 5x mesečna članarina. Kaj narediš? Daj si eno petko miški, hitro poswipi, ali pa klikni na miško in se prijavi na nagradno igro. Se vidimo. Čau!